dragi gospe, dragi gospodje, dragi prijatelji, res lahko rečem prijatelji z veliko začetnico. Iskreno sem vesela, da vas lahko pozdravim v imenu inštituta dr. Jožeta Pučnika, pa v svojem imenu, pa mislim, da lahko rečem tudi v Milanovem imenu, ki je kot evropski poslanec danes pomagal pri organizaciji tega zadnjega večera. V letošnjem letu, seveda 2017, se počasi izteka. Žal, adventne lučke se bodo v Kranju prižgale jutri, ampak mesto je že okrašeno, tudi ta prostor je zelo lepo okrašen, za kar se še posebej zahvaljujem lastnikom gostilne, gostilni Stari Majer, ki nas je tako prijazno sprejela v svoje okrilje. Vsi ste opazili, da je to zelo stara gostilna. Milan mi je na poti sam povedal, 1852 je letnica, ko je bila na temelju neke starejše stavbe narejena ta stavba. To se pravi, da je Prešeren hodil sem v gostilno. Vsi vemo, da Kranj je imel v Prešernovem času, mislim, da preko 40 gostiln samo v tem starem delu mesta, tako da dolgčas ni bilo. In tudi nam danes ne bo dolgčas. Jaz sem res iskreno vesela, da bom rekla po celi seriji večerov, ki smo jih imeli, tako imenovanih Pučnikovih evropskih večerov, pa Pučnikovega simpozija marca v Slovenski Bistrici, evropskih večerov. Torej, veliko dogodkov se je nabralo, na katerih smo obravnavali zelo aktualne teme. Recimo od spomina na demokratizacijo pred več kot 25 leti, recimo na Pučnikovem simpoziju v Slovenski Bistrici smo govorili o novi reviji, o teh prelomnih časih. Pa potem smo se velikokrat dotikali socialnih tem, gospodarskih tem, potem pravosodja, recimo, izobraževanja, varnosti, obrambe, torej vseh teh stvari, ki nas živo prizadevajo. Obenem smo organizirali in še organiziramo 2 Pučnikovi akademiji, spomladansko in jesensko. Ta jesenska še poteka in skratka naše delovanje, lahko bi rekla, je zelo živo in veliko tega delovanja poteka prav po zaslugi naših evropskih poslancev v Evropskem parlamentu, torej Milana, Romane in pa Patricije. Na ta način nam pravzaprav omogočajo naše delovanje. Tako da se jim jaz res iskreno zahvaljujem. Zelo vesela sem, ker je danes z nami tudi Gorazd Pučnik. Gorazd, res prisrčna hvala za vso tvojo podporo. Gorazd je ustanovitelj našega inštituta in vsi vemo, sin dr. Jožeta Pučnika. Lahko rečem, Gorazd, da sem vedno bolj podoben očetu in aleluja za to. Res smo te veseli. Prišel je iz Trsta, tako da mislim, da še poseben aplavz prav Gorazd. Potem kakšno besedo rečeš, ko jaz zaključim, bom zelo hitro to naredila, ampak še enega gosta bi rada posebej pozdravila. To je pa naš Tone, kako si že rekel, Tone od Tonetov. Tonetov na Tone je rekel Tone Pavček. Tone Pavček je rekel Tonetov na Tone. Naš Tone je pa res naš Tone. Tone Kuntner, ki ga vsi poznamo kot izjemnega slovenskega dramskega igralca, pa kot pesnika. Prej smo se z Milanom pogovarjala, je rekel Milan, veš, da je izdal več kot 15 pesniških zbirk, da je prva izšla leta 1966 in jaz sem potem rekla, da sem kot gimnazijka brala Tonetove pesmi in to zdaj iskreno rečem, da so mi bile res všeč Tone, takrat, ko sem jaz gimnazijka, ker si pisal in še pišeš o tisti trdi zemlji v Slovenskih Goricah, tam, kjer si ti doma. Trda zemlja, ki je največkrat zelo trpka zemlja, ampak tudi zelo ljubeča zemlja. In to je zemlja, ki jo ljubiš Slovenske Gorice, ljubiš svoj dom, ljubiš svojo domovino, o tem pišeš. In to je meni tako nekako res bilo pisano na dušo in se ti res zahvaljujem tudi za te tvoje besede. In do danes si ostal pesnik zemlje, pesnik domovine. In tudi o tem bo danes tekla beseda z Milanom, o tem, da je Kranj Prešernovo mesto, ne bomo preveč govorili,
Vemo, da Prešeren je bil rojen pojutrišnjem, pred toliko leti, 3. decembra. To je kranjski občinski praznik, mestni praznik, zato smo tudi danes tukaj v teh prostorih. Pa v Cankarju, Prešeren in Cankar sta pa seveda naši ikoni. Pa ne zato, ker bi bila tako bogata, ker bi bila tako, kaj ne rečem, taka tajkuna, ampak zato, ker sta bila v bistvu naša. Prišla sta iz ljudstva, živela sta z ljudstvom, čutila sta to slovenstvo, ki ga je ljudstvo že takrat živelo in čutilo in ga čuti pravzaprav še danes. Čeprav se mogoče v tako imenovanih mainstream medijih tega ni, tam tega ni. Zato sta Prešeren in Cankar naša. Rada bi se zahvalila seveda tudi vsem vam, ki ste danes prišli. Ste si vzeli čas, res hvala. Pa moja posebna zahvala Maji, Maja Zupančič, ki skrbi, da vse zadeve tečejo tako, kot je to treba, pa Boštjanu Kolariču, direktorju našega inštituta, Ani Zagožen, ki tudi prispeva po svojih najboljših močeh. Skratka, jaz bi rekla, da smo ena dobra ekipa in da tale inštitut bo še naprej živel in tako kot sem prej Tonetu rekla, bo še naprej oral skozi krš, skozi kamenje, ampak gremo naprej. Samo še zadnji stavek. Jaz vam želim res doživeti, iskreno doživeti začetek adventnega časa. Naj vam bo naklonjen v krogu vaših družin, Andrej, pozdravljen. Preživite kar najlepši čas, kar najlepši blagoslovljen Božič, da mi bo dovoljeno. In seveda vse dobro v novem letu 2018. Hvala lepa za vašo podporo in za vso vaše razumevanje, vašo ljubezen. Hvala.